nekako predstavila, oziroma se ukvarjala s poskusom predstavitve analize zbiranih politik bolj kot samih slovenskih muzejev, muzejev na primeru enega, in to je tudi nekaj reči zgodovine Slovenije, ki je pa verjetno karakteristični muzej, ki se je vedno vključen, da se s to dobro, s to tematiko tudi več ukvarja. Poskušala bom na nek osebno pogled, da strnem celotno problematiko, tako zbiranja kot interpretiranja dediščine gradiva. Vsekakor pa mislim, da je ta velika večina prisotnih glede na samo strukturo sodelovanja med inštitutom in muzejem veliko bolj poklicana oziroma je na temo, ki bomo predstavljali tudi vas in vaše znanje, da lahko še kaj več tudi povedali, da nazadnje govorimo več ali manj zadnjih 25 letih. To ni taka roba, da dejansko se ne bi spominjali, kaj je muzej tudi nastavljati. Čisto nakratko na začetku, ta kratka definicija, ki je meni vedno zelo fascinantna, in sicer da muzej opravlja javno službo ohranjanja nacionalne kulturne dediščine. V oziru na zbiralno politiko inštitucije je pač ta naloga evidentiranje, zbiranje, popisovanje, ohranjanje, raziskovanje, predvsem, kar je v tej točki pomembna organizacija samih historičnega gradiva. Če opravljamo delo, dodam še načrtne plane restauriranja in konzerviranja dediščine, se dejansko kaže, da je ta kratka definicija o funkciji muzeja danes, jo lahko razumemo zelo, zelo enolično, ampak je to verjetno tudi odvisno od tega, kakšna je zbiralna politika posameznega muzeja in predvsem v primeru muzeja, ki ga bom danes nekako predstavljala, kdaj je muzej nastal oziroma kako se je preoblikoval. Ta muzej zelo dobro poznate, njegov nastanek je vezan na konec druge svetovne vojne, bil je do leta 1991 zelo profiliran značni muzej, ki se je ukvarjal z zgodbami dominantne naracije druge svetovne vojne. Zmago, zbiralna politika je bila v celoti na začetku vezana na zbiranje gradiva, predvsem predmetnega, ki je bil vezan na samo drugo svetovno vojno in kasneje na življenje v času v Jugoslaviji. Seveda bi rekla, tega paralelo se tudi sama zgodovina inštituta tukaj vrloči veliko in je treba pogledati lahko tudi obe inštituciji v neki enotni luči. Torej, kako se je ta inštitucija, ki nekoč ne bila ena in se pač potem preoblikovala v dve oziroma tri, na kakšen način so se te inštitucije jasno profilirane, jasno dominantno naracijo, potem preoblikovale v prostor drugačnega tipa in na kakšen način je tudi sam revizionizem vstopu v te hiše in posebno v same interpretacije, ki so se tukaj dodajali. Primer muzeja novejše zgodovine je ravno ta, ki je meni najbolj fascinanten. Kaj je jasno, kar opazimo tukaj, je ta, da v resnici se pri postavljanju razstav in samo zbiranje gradiva se veliko krat historična distanca, da bomo nas pisala. Muzej je prvi 92 postav muzeja novejše zgodovine Slovenije, zbiralna politika je jasna, to je celotno gradivo od prve svetovne vojne do včeraj. In na tak način je tudi muzej sam vzpostavil to, kar je bilo prvobitnega, torej govoriti o 20. stoletju. To samo po sebi ni naravno, ne? To ni samo umevno. Imamo več primerov v Evropi muzejev, ki so se po letu 90 ali jasno definirali ali profilirali v drugačni luči, govorimo o muzejih revolucije po celi Jugoslaviji, govorimo o muzejih, ki so nastali v drugi svetovni vojni v celotnem evropskem prostoru, govorim pa tudi o porasti ravno na zadnjih desetih letih novih muzejev, muzejev, ki želijo pripovedovati drugačne zgodbe, ki dejansko želijo definirati identiteto prebivalstva v drugačni luči in tukaj za dva takšna primera, ki sta vsem veliko bolj znana, torej na novo vzpostaviti muzej, Briza stari muzej, stari postavite ene Trvokaza, v Budimpešti drugo je pa normalno stari muzej v Skopju, torej borbe naroda za neodvisnost, ki je še posebej muzej, ki se ga velja obiskati, da to pripoveduje točno strukturirano naracijo o boju naroda in o temu, kaj narod tudi po svoji preteklosti, ko je tudi je. Zgodba muzeja je danes samo po sebi tudi
so to inštitucije, ki nimajo več funkcije, ki so nekoč imele in da se dejansko morajo družbeno preoblikovati in lahko bi rekli, ravno v zadnjih istih desetih letih glede na krizo, ki jih je objela in zaobjela so te hiše veliko krat v zadnjem času postale še veliko bližje svojim obiskovalcem, lahko bi rekla, pred obiskovalci so uporabniki, ker so to uporabniki, ki dejansko s to hišo delajo in jo so ustvarjajo, torej muzeji so se sami po sebi spremenili in ne želijo več govoriti toliko o dominantni naraciji, torej zgodbi, ki se je ustvarjala izgore na vzdor, predvsem tudi v razstavah, ampak poskušajo posegati in jemati iz vsakodnevnega življenja. Seveda se to zelo posliši, ampak dan danes, če govorimo o izzivih in o dilemah in predvsem o zadnjih 25 letih soustvarjanja in bivanja našega muzeja, bi rekla, da so te zelo pomembne stvari, na katere moramo pozoriti sledeče. Funkcija samega muzeja versus pač funkcija galerije, kjer je zelo jasno, muzeji smo prostori narativne pripovedi. In s tem, ko imamo to narativno naracijo, je ta veliko krat odvisna od tega, kako je oblikovana in kaj še bi samemu obiskovalcu pripovedati. Zakaj to govorim? Ker vam bom v naslednjih minutah pokazala par primerov razstav in dejansko ravno na teh razstavah se pokaže, kako je bil muzej predvsem v zadnjih 20 letih prostor določenih revizionizmov, drugačnih pogledov na interpretacije in seveda na podlagi tega tudi drugačnih zbiralnih politik. Verjetno je to hiša, ki je na nek javni občin način tudi veliko bolj doživela spremembe, ki jih je želela tudi potem sami državljani na nek način razjasniti, na drugačen način bodo tudi rekli posiliti. Pomembna je ta dialektika med samimi muzeji in predmeti, ki se tu hranijo, in pomembna je tudi pač ta predmet kot posile z dediščine. Pač, kar bom kasneje pokazala, ni neumestno govoriti o tem, da se skozi predmete sam spomin medializira in da so te predmeti, ki so bili nekoč del naših zbiralnih politik, popolnoma spremenili svojo funkcijo. In če smo nekoč govorili o muzeju novejše zgodovine Slovenije, seveda še takrat kot muzeju z drugačnim imenom, kot prostor, kjer so se zbirali takšni artefakti ali kjer so se zbirali dejansko podatki o takih komunikacijskih dogodkih, da dejansko danes v novi luči te zadeve popolnoma spremenjajo. In ne govorimo o novih pač zbirkah, govorimo o tem, kako so se te isti predmeti dejansko v času začeli drugačno interpretirati. To bi sam za primer, to je vaza, ki so jo pionirji delali pod vodstvom akademika likovnika Taškarja v pionirskem domu, je bila potem dana tudi tu spomin in seveda eni so komemoraciji dogodkov. Po 91 se tudi v bistvu sama politika zbiralna muzeja spremeni in tukaj vidite že recimo en del predmetov, ki so na novo začeli prihajati v muzeje. Dolga analiza, kako muzeji ali imajo posebne zbirke, ali se to dejansko gradivo, ki prihaja in je vezano na obdobje pred 91 zbira, to je še stvar, ki jo dejansko je še work in progress, ko to še vedno počnem. Ker niso vsi muzeji zelo rekla, žurni v dajanju teh podatkov, ampak velika večina, kar sem do zdaj ugotovila, to niso posebne zbirke, ampak se uvrščajo že nastale zbirke, samo po obdobjih se potem določite, vidite. Dejansko, kaj na novo je v hišo začelo prihajati, imamo glede verjetno protle velik pomen 2002, prevzame se kuča nova zbirka, govori se tudi o tem, da bo je potem vse predsedniški darovi, ki je pač hranil rad predsednika dan tudi v muzej. Ne na zadnje je bilo to tudi smenjeno do prihoda zadnjega predsednika, ko so pa kar nekaj vsa darila brez kakršnega koli poziva dali v vojaški muzej. To tudi pomeni, da se tukaj po te politike in zbiranja in prevzemanja gradiva tudi potem ločijo. Zelo pomembno, kar potem je leta, zadnjih 25 let je v muzeju novejše zgodovine vzpon pomena fototeke in fototečnega gradiva. Tukaj gre posebej omeniti, da je muzej dobil zelo veliko velik dar iz dela, vse pač fototečnega arhivskega gradiva in kar se seveda zbira potem tudi za naprej, je to gradivo, ki je vezano na delovanje fototeke.
Seveda posebno zadevo, ki je prišlo v hišo in je imelo posebno pozornosti do zadevo, ki se je vezalo na predsedovanje Slovenije v Evropski uniji, tele svet Evropske unije, tele počnite del tega materijala, ki je v hišo prišel, potem je pač napisali z tega ven posebna razstava. In seveda ne gre za normalno tudi nove teme, torej tisti, s katerimi se je muzej začel potem kasneje ukvarjati in so postali del njegove zbiralne politike in so še vedno pač tudi pod velikim vprašanjem, ali to gradivo dejansko spada v muzej ali ne in na kakšen način se bo pač potem ta zbiralna politika tudi nadaljevala. Toliko recimo samih novih zbirkah, oziroma zbirka, ki je začel v hišo prihajati po letu 1991 in je tematsko zaokroženo vezan na to obdobje. Če pogledam recimo na široko, čez vse muzeje, je velika večina gradiva, ki naj bi govorila v zadnjih 25 letih veliko povezana na leto 1991, kot na sam potek potem kasnejših 90 let in zadnjih 16 let in 2000 naprej. To recimo je zelo pomembno, na kakšen način se dejansko te predmeti potem strukturirajo in izpovejo v samih razstavah, ki jih je muzej kasneje pripravil. No in tukaj je pač podatek, ki je potem zelo deli vrnjen, so se dejanske razstave, ki so imene vezo z to dominantno naracijsko pripovedjo o zgodovini Slovencev po letu 1991, vedno zaokroženo vezale točno na obletnice. In te obletnice so ciklično na 5 let. Torej leta 1996 se odpre nova zbirka v muzeju in to je stalna postavitev Slovenci v 20. stoletju. Zdaj je zelo pomembna v bistvu ugotovitev, kaj pomeni stalna postavitev 20. stoletja in Slovenci. Pomeni, recimo, čisto učbeniško gledano na to, kar morajo v osnovnošolsko, srednješolsko mladi državljani vedeti, to je tisto, kar bo jim se bo vizualno spričalo skozi razstavo. Ne? In kar bomo videli potem naprej, je zelo hitro ta razstava, čeprav je bila postavljena v kar neki dolgoletni dobi, naletela na negodovanje in nastala je tako zvana prva razstava, ki je zamahna na slovenski prostor v razumevanju Nove Slovenije in sicer je to razstava kar na stran meseca, ki še danes velja med poletji kot neka prelomna razstava, ki je prva govorila o novih temah, ki so bile do takrat zamolčane. Jasno je, da pač ni dosti besed za uporabiti v temu, da se je dejansko največja sprememba v samem razumevanju razstav in gradiva v muzejih dogajala v zadnjih 10 letih. Torej, od leta 2001 se mi pojavila ena posebna razstava o samih Slovencih in leta 1990. To se zgodilo leta 2006, ko se je vdrejo postavila razstava in močnega zmagi. In seveda takoj naslednje leto v istem obdobju se je ta razstava postavila na Ljubljanski grad, ki je bila točno manj kot 24 ur, to poznate. In se je potem kasneje iz tega leta ta razstava preselila v nastavno postavitev v Muzeju novejše zgodovine Slovenije. Tle bi to že dala čisto osebno opazko, ki je bila jasna pri tej postavitvi, je bila sama dikcija, tudi oblikovna, da je dala zelo jasno vedeti, kdo je dober, kdo je slab, kdo je bil na eni strani, kdo je bil na drugi strani in predvsem je bila tudi ta vizualna pripoved, ki je zelo jasna, tudi v samem zdravju lutk, kjer so bili vojaki RNA stare in tudi polomljene lutke, kjer so bili teritorijalci, mladi banke in zelo lepe lutke. In v bistvu ta pripoved se je pač potem tudi nadaljevala skozi celotno sklop. In leta 2011 je bila postavljena ta razstava in dejansko poskušal vključiti noter vse dele, vse teme, ki so vezane na naše zadnje obdobje, zadnjih 25 let, in mogo glede noter so tudi izbrisani in dejansko tudi teme, ki se jih na nek način ne bi želeli z njimi kot kolektivni spomin soočati. Tako da dejansko smo poskušali v razstavo
vključiti od zmagovalne zgodbe do tudi zgodbe, na katero je prijetno v zadnjih 25 letih, ki smo bili tako ponosni. Seveda ne moramo biti mimo tega, kaj se interpretacije, kot sem že rekla, ki predstavlja na začetku ta znani predmet. Interpretacije muzej je še danes zelo na tapetu tudi interpretacije, ki jih postavlja in glede na gradivo, ki ga hrani. In seveda je odvisno tudi od obeleževanja ali spominjanja na določene dneve, določene dogodke, določeni takšni predmeti postanejo za marsikoga nesprejemljivi, da ne nas še vedno kažemo po spletu. Če bi nakratko čisto strnila, vem, da me že naš časa in se ozrnila na prvo vprašanje, ki se postavlja tudi izzivi in dileme, kje se ta muzej vidi danes, po 25 letih. Vsekako se poskuša izogniti temu, da bi ostajal še naprej muzej, ki mu politika diktira namembnost. Vsekako je v skrajni čas, da poskuša muzej kot stroka delovati po svoje in gradivo ne na zadnje hraniti tudi zato, da bojo zanamci, mogoče še 10-20 let, znati s tem gradivom tudi drugače operirati. Muzej se že nekaj časa ukvarja in bogati kustodijak ustnih pripovedi. To se mi zdi zelo dober način, da dejansko zbiramo določeno gradivo, tam v hiši je tudi deponirano in enostavno skozi zgodbe ljudi in ne bi skozi dominantno naracijo stroke dejansko prihajamo do tega, da obiskovalcem prikazujemo čas in našo zgodovino. Taka je bila razstava Pot domov, ki je trenutno v hiši, dejansko skozi zgodbe ljudi od prve svetovne vojne do leta 1991 pripovedujemo njihove usode. Na strani obiskovalcev pa je, da dejansko postavijo na podlagi svojih lastnih prepričanj, vere, morale, dejansko naredijo potem svoje sodbe. Ne želimo več biti mi tisti, ki sodimo o času, ampak nudimo tudi obiskovalcem skozi tako izvane participativne metode možnost, da tudi sami sodelujejo in tudi sami povedo več o času. Ne na zadnje, se zadnjih 25 let doživljali prav tako oni, tisti, ki te razstave postavljajo. Tukaj sem dala še fotografijo gospoda Vizilja, ki glede na gradivo, ki ga je deloval v muzeju, vredno vsak teden tudi prihaja v muzej, torej dejansko kot fotograf beleži skupaj z našimi pustosti čas, ki ga je doživel in to se dejansko tudi potem zbira. In ne nazadnje, ja, muzej odpiramo kot prostor za ljudi in ljudem in gradivo, ki se trenutno zbira za zadnjih 25 let, ni več vezano samo na leto 91 ali na politične aktivnosti, temveč je postalo to že prostor zbiranja vsakdanjih